V današnjih aktualnih dogodkih bomo spustili vse, kar je aktualno in vse, kar so dogodki. Namesto tega vam bomo povedali, kaj v prostem času počnemo člani ekipe Osvežilne fronte. Jan Kok lahko počne več stvari hkrati in se s tem tudi rad pohvali. Trenutno bere knjigo Call Sign Chaos, ki govori o vojni v Iraku. Bere tudi knjigo The New Right, ki analizira politično dogajanje v Združenih državah Amerike. Za sprostitev od resnih tem pa bere še politični thriller The Terminal List. A ja, pa da je vmes še nekaj slovenskega, vsake toliko časa poškili v knjigo Ala Raf, pisatelja Vladimirja Bartola. Jaz pa sem šel še enkrat brat na prvega Harryja Potterja. Jej! Naša druga režiserka Tina Novak pa rada igra v kolele in se fotografira med tem, ko igra v kolele, kar je kako. Poleg tega pa je pogledala serijo The Undoing, zdaj pa gleda serijo The Flight Attendant in novo sezono The Crown. Serijo, ki jo mimo grede gleda tudi Jan Kok. Kdaj? Nimam pojma. To je bilo vse od nas, zdaj pa je čas, da nam še vi zaupate, kaj zdaj počnete v prostem času. Svoje koronske hobije nam lahko napišete v komentarje pod ta video na našem YouTube kanalu.